Kako je gde to? Kaj imamo? Truplo. Brez glave. Jaz sem s policije, a veš? Tist punc spršujete okoli po vas, ali? Eno človeško življenje, če se spotakne ob tak denar, nima prav veliko možnosti, kaj ne? Je to vse, gospod inšpektor? Zaenkrat je. Pustimo to. Dajmo se mi posvetiti zadeva, zaradi katerih nas plačajo.